Dragi Velenčanke, cenjeni Velenčani, leto se počasi izteka. Skupaj smo ustvarjali podobo našega mesta, za kar se vam iskreno in iz srca zahvaljujem. Bilo je velikokrat težko, bilo je velikokrat nepričakovano, a vedno smo poskrbeli za to, da smo iz vsake zgodbe odšli kot zmagovalci. Pa naj bo to navdih za našo prihodnost. Skupaj bomo izzivali srečo, skupaj bomo iskali naše priložnosti in skupaj, v kar sem trdno prepričan, bomo zmagovali po poteh razvoja našega mesta. Želim vam, da bi imeli pravšnjo mero sreče, pravšnjo mero izzivov, predvsem pa vam želim, da ostanete zdravi. Da bo zdravje naše največje bogatstvo in da bomo kot zdrava skupnost uspešno premagovali vse izzive. Iskreno in iz srca vse dobro v leto, ki prihaja. Naj bo to leto naše in vaše skupne prihodnosti. Srečno Velenje!